pozdrav voščim z komentatorskega mesta v Mariborskem ljudskem vrtu, drage prijateljice in prijatelji nogometa. Dobrodošli v družbo Prve lige Telemach. Predzadnja tekma v 24. krogu je štajerski derbi. Tretje uvrščeni Maribor gosti drugo uvrščeno Celje. Kluba pa na lestvici našega državnega prvenstva loči ena sama točka. V 110. obračun tako Mariborčani kot Celjani prihajajo po 7 osvojenih točkah v letu 2023. Vijoličasti so drugi del sezone pričeli 2 zmagama na derbijih v Kopru in proti Olimpiji doma, v prejšnjem krogu pa so igrali neodločeno v Domžalah. Rumeno-modri so doma ugnali Muro in Bravo, vmes pa so remizirali v Sežani. Branilci naslova prvakov iz prejšnje sezone bi se zmago zavihteli nazaj na drugo mesto, slovenski prvaki iz leta 2020 pa bi v primeru zmage prednost pred lokalnim nasprotnikom povečali na 4 točke. To je okvir pred današnjim obračunom v Ljudskem vrtu, kamor se sliko vrnemo zelo kmalu po kratkem oglasu. Ja, Ikuemesi je jeseni v Ljudskem vrtu dosegel 2 zadetka za celjsko zasedbo, medtem pa Vipotnik priložnost za Prvića in gol! V 4. minuti Maribor že vodi 1-0. Ivan Prvić je strelec. Po tem, ko je žogo, mislim, da preskočil Žan Vipotnik, Prvić pa je pravkar dosegel svoj 5. zadetek v tej sezoni. Smo pozdarjamo konstantno Maribor in na kar je Celje verjetno bil pripravljen. To bomo sedaj videli, ali je vse ok. Šlo za prepovedan položaj, ja, morda? Ja, ampak recimo sam način, se pravi, imamo Repasa visoko na zgornji, na desni krilnem položaju, se pravi višek na strani in pa potem prečno podaja. Gol pa prizna. Bizjak v prodor, potem pa nenatančna podaja, bori se Popičanec. Tudi Popičanec preigrava, strelja, vendar zrešuje Popičanec. Tako dobro, kot funkcionirajo, pa še nekaj, če se spomnimo, tudi on je tisti, ki je, če samo še Žinič. Žinič! Bil sprožilec za Maribor v Celju, takrat s tistim golom, pa potem s prvim zadetkom proti Muri. Preizkušnja za Mariborčane. Odsem med tem z dolgo žogo, Laušić prihaja do nje. Priložnost za Maribor, Prvić in obramba Matka Obradovića. Velika priložnost za Vijoličaste. Ja, pa vendar, jaz mislim, da je to čisti prekršek, sedaj ne bi se spuščal prav direktno, ampak prekršek na vdaljevanju akcije. Je Keriko, Prvić, Prvić in Krona Veter, še enkrat Prvić do strela, mimo gola. V štajerskem derbiju zmaga številka 57
proti Celju v zgodovini medsebojnih dvobojev. Tu je statistika in še zaključna misel Andreja Razdrha. Ja, rutinirana zmaga Maribora, lažje kot smo pričakovali, popolnoma zasluženo, ne glede na statistiko in število strelov, veliko bolj konkretni, veliko bolj direktni, praktično pragmatični in Celje brez neke, ne vem. Polčas nič proti dve, na koncu prav tako nič proti dve, v drugem polčasu sicer ste imeli malce več od igre, vsaj kar se posesti žoge tiče, vendarle pa tu zagotovo ni tisto Celje, ki bi si ga sami želeli. Ja, sigurno, mislim, na prvi polčas smo imeli šanse, da zabijemo, žal nismo, drugi polčas smo imeli posest, ampak nismo bili konkretni, kako bi rabili biti, nismo si ustvarjali priložnosti in moram povedati, da je zaslužena zmaga Maribora. Kaj šlo na robe? Tisti prvi zadetek Maribora vas je zagotovo posekal, mislim, kaj, tretja, četrta minuta? Ja, sigurno nas je presekal, ampak smo pravili, moramo biti koncentrirani prvi 15 minut, nismo bili, z dve napake smo dobili dva zadetke in potem se je težko vrnuti, ampak poskušali smo, imeli smo šansa na ena nič, da zabijemo z teh prekinitev in vsega, ampak na koncu se nam ni šlo in, kot sem povedal, Maribor je zasluženo slovil. Zadetke so šle hitro ena za drugo, zdaj jim nekaj več premora, bo, treba bo najbrž spet kalibrirati glave in se osredotočiti na nadaljevanje prvenstva. Ja, sigurno, ko prvo treba se dobro zregenerirati, treba se izpočiti in da gremo dalje, imamo že naslednji vikend novo tekmo in vemo, kaj nam je delati. Luka, hvala in pa veliko sreče. Čestitke, zdaj tale prednost na lestvici strelcev kar raste in raste, mislim, da ste zdaj pri 14 zadetkih zagotovo samozavest na neverjetnem nivoju. Ja, res samo zaveste, super, da, super. Lepo je, da zabijam, lepo je, da ekipa zmaguje, to je najbolj pomembno, da smo prišli v ta niz neporaženosti. Zdaj, Olimpija vam na nek način še vedno beži, kljub temu prejšnji teden super zmaga na derbiju, pa vendarle, vsi tudi v Štrnjenu, vsi pravijo, ne gledamo na Olimpijo, gledamo samo na nas, ampak vendarle, ne, pogled vam zagotovo haja tudi tja, kamor se želite na sam vrh. Pa gledamo, ja, pa gremo tekmo po tekmo, to je najbolj pomembno, če bomo vsako tekmo zmagali, bomo videli, kje bomo in upam, da nadaljujemo v tem nizu, kot smo sedaj. Zdaj, ta niz je, res je težke tekme, so na Olimpija, Domžale, Celje, naslednji teden, Mura, pravzaprav lahko rečemo, da ste kar v nekem najtežjem nizu sezone. Pa ja, res je prave tekme in tu moramo dokazati še z Muro, da smo prava ekipa in potem nadaljevati v tem nizu. Zdaj časa za slavje najbrž ne bo veliko, ne? Še dan, dva premora, potem pa že priprave na Prekmurce. Da, danes imamo potem, ja, malo slavja, jutri mogoče še, potem pa že priprava na Muro. Žan, hvala in pa veliko sreče. Hvala. Tale niz neprevarčenosti Maribora, kar gre in gre, danes je padlo Celje, zagotovo morate biti zelo zadovoljni. Je, prvo čestitke prvo našim igračima i protivniku na jednoj fair i korektnoj utakmici. Mislim da smo ispunili sve ono što smo se dogovorili, točno onako kako smo i trenirali, kako smo se pripremali za ovu utakmicu, smo napravili. Koristili smo dosta taj međuprostor, koristili smo dubinu, okretali smo puno stranu na Brnića da njega ostavljamo tamo jedan na jedan. Njima smo zatvorili njihove glavne pokretače akcija, znači Popovića, na kojeg smo striktno ovoga išli i zapravo smo li njim oduzeli tu njihovu pas, prepoznatljivu igru i jedno što njim je ostalo, ostalo su njim duge lopte i traženje dubine. Ali tu moram pohvaliti našu zadnju liniju koja je odigrala besprijekornu utakmicu, znači sa postavljanjem, sa jednim kompaktnošću moramo biti stvarno jako, jako zadovoljni sa ovom danas utakmicom. Zdaj tekmo ste pravzaprav, ne bom rekel, da rešili že na začetku, ne? Tisti hitri zadetek je zagotovo pomagal, da je potem šlo precej lažje. Je, normalno da kad povedeš tako rano, da ti je onda puno lakše i da si onda skinuo jedan teret s leđa i onda smo dobro kontrolirali. Posebno smo, patili smo malo od neke tamo 30. minute do kraja prvog poluvremena, onda smo u poluvremenu ipak se posložili, drugo poluvreme odigrali na jednom top nivou gdje smo stvarno čuvali dobro loptu, napravili smo još neke šanse, a zapravo protivniku nismo dozvolili ništa. Kakšne informacije o poškodbi Gregora Sikoška že imate? On je, ima povredu koljena, vidjet ćemo ovoga šta će biti i kako će biti dijagnoza. Zamjenjava Milca u polčasu, malce presenetljivo, sve je kapetan, to zaradi kartonoga čuvate tako za je, Muro? Tako je, ovoga, imali smo 4 utakmice, zapravo ovaj tjedan 3 utakmice u 7 dana i čuvamo svoje igrače i to je planski napravljeno da i on odmori, još je imao i žuti karton, znači idealno nam je došlo. Jer ovi igrači koji su ušli jako dobro treniraju,
jako dobro drže tonus i ovoga, i njima je to jedna nagrada za njihov trud. Zdaj še pogled naprej, Mura, vemo, kaj se tam dogaja, premalo točk je, v to tekmo boste prišli kot favorit, pa vendarle igra se v Murski Soboti. Je, ja jako respektiram isto Muru, koja je u jednoj negativnoj seriji, ali znate kako se kaže, negativnoj seriji isto nekad mora doći kraj. Nadam se da neće protiv nas, tako da ćemo se ozbiljno pripremiti za tu utakmicu i gledamo samo prema naprijed, lovimo taj zaostatak i nadam se da ćemo ga na kraju uhvatiti. Hvala im pa srećno. Hvala. Vas z nič proti dve, pravzaprav se vse skupaj, ne bom rekel, da se sulo, ampak hitro ste prejeli zadetek, potem pa nekako ni bilo tiste prave energije. Fante pravijo, prepočasi smo igrali. Se strinjate s tem? Pa je, mogoče prvo polčas, mislim, delno se strinjam, tako vam rekel, prvo polčas smo imeli eno prvi mit, isto priložno 100% Matkota, še pred njihovim zadetkom. Če bi tam zadeli, bi šla verjetno, bi se tekma drugače odvijala. Oni so prvi počest nekako iz dveh priložnosti, dveh udarcev na gol obakrat zadeli. Mi smo imeli še neke šanse, naprimer tam golman Juk je dobro obranil v Vukliševiću pri kotu. Tako da prvi počest bi rekel, da smo bili v stiku tako po priložnostih kot po sami igri. Za drugi počest bi se pa strinil z vašo ugotovitvijo. Zdaj, padli ste na tretje mesto, ampak vendar, več čas govorimo, ne? Prvenstvo ni šprint, prvenstvo je maraton, tekme si bodo sledile, en poraz, prvi poraz v končni fazi v spomladanskem delu vam najbrž ne more uničiti zdaj nekega vzdušja. Ne, mislim, da ne, mislim, da je ta poraz treba čim prej pozabati, glede na to, da smo tukaj še zmer v vrhu, da se borimo za ta vrh, mislim, da je popolnoma jasno, kaj nam je delati v prihodnje in trenirali in trudili se bomo, da gremo v tej smeri. Zdaj prihodnji teden vas čaka Gorica, ne? Menjali so trenerja, neka nova filozofija bo pod Edijem Rejo, kako se bo pripravljati na nasprotnika, ki ga poznaš, pa ga ne poznaš? Sigurno, da neki principi v igri bojo ostali, ker v enem tednu je praktično nemogoče zamenjati prav vse. Kar se pa tiče energije, pa ja, ponavadi energija zmenjava trenerja, ekipa malo oživi in na to bomo pripravljeni. Hvala in pa srečno. Okay, hvala.